Spoštovane in spoštovani, cenjene dame in gospodje, prijazno dobrodošli na izjemnem dogodku predstavi Juriš, ki jo je po konceptu Žive Bizovičar in Nika Žnidaršiča pripravilo Slovensko ljudsko gledališče Celje ob 80. obletnici smrti pesnika in rojaka domoljuba Karla Destovnika Kajuha. Dovolite, da v pesnikovem šoštanju in v naši sredini posebej pozdravim ministrico za kulturo Republike Slovenije, dr. Asto Vrečko. Magistra Bojana Kumra, ministra za okolje. Podnebje in energijo naj še dodam. Župana mestne občine Celje, gospoda Matijo Kovača. Župana občine Šmartno ob Paki, gospoda Janka Kopušarja. Gostitelja današnjega dogodka, župana občine Šoštanj, gospoda Borisa Goličnika. Podžupana občine Šoštanj, gospoda Borisa Lambizerja. Svetnice in svetnike občine Šoštanj, predstavnike organizacij in društev, in dovolite, da namenim pozdrav tudi tukaj prisotnim pesnikom, ki so danes že osmič obeležili spomin na Karla Destovnika Kajuha z branjem poezije pri spominskem obeležju na Žlebnikovi domačiji. In ne nazadnje, spoštovani prisotni, pozdravljam upravnika celjskega gledališča, gospoda Miho Goloba, ki je poskrbel, da je ta predstava danes točno na dan žalostnega spomina v pesnikovem rojstnem mestu. Miha, izvolite. Hvala. Sem ustrajal, da moram povedati par besed na začetku. In sicer sem hotel povedati okoliščine tega dogodka. Zelo sem vesel, da imamo vse te eminentne goste tukaj, da smo se združili danes tukaj, da smo prišli na ta pomemben dan. Gre za en tak zelo spontan dogodek, ne? In zaradi tega mi je všeč. Ni bil načrtovan, to se je nekako porodilo v nas, ki smo delali to predstavo, ki smo spremljali v bistvu nastanek te predstave in potem tudi prve uprizoritve, ki smo jih imeli v Celju. In moram reči, da nas je vsakič znova, ne vem, tudi mene, pretresel vse, kar se v predstavi zgodi, vse, kar je povezan z nami vsemi in tako naprej. In se nam je zdel, želja naša je bila, da na ta dan pridemo čim bližje, kjer je Kajuh živel in tudi umrl. In sem zelo vesel, da je gospa Milojka takoj podprla to idejo. Jaz sem jo poklical, sem rekel, poslušajte, mi imamo tle eno predstavo, mi vam jo podarimo, pridemo sem, mi bi radi sami igrali na ta dan tukaj. In danes smo tukaj in hvala, da ste prišli. Gospod Miha, tale aplavz je bil najbrž namenjen vam, čeprav ste pobegnali iz odra, ampak vseeno, ja, ideja je bila in vsekakor smo zelo veseli in hvaležni in že na začetku pozdravljam tudi ekipo, ki je pripravljena zadaj za odrom in nas bo razvajala v nadaljem dogodku. Ko pa smo že pri pozdravih in razlogih, da smo danes tukaj, ima občina Šoštanj v svojem odnosu do rojaka Kajuha veliko razlogov, da spoštljivo ohranja njegov spomin.
Pozdravljam v nagovoru, vabim spoštovanega župana občine Šoštanj, gospoda Borisa Goličnika. Izvolite. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, prijazen pozdrav in prijazno dobrodošli v naši lepi občini Šoštanj. Si štejem veliko čas, da imamo danes take goste in da sta med nami kar dva ministra, spoštovana ministrica za kulturo, dr. Asta Vrečko in pa seveda naš sokrajan, spoštovani minister Bojan Kumer. Prijazno pa in presrečno tudi vsi ostali, lepo pozdravljeni. Dve leti smo v občini Šoštanj številne dogodke posvetili spominu na našega poeta Karla Destovnika Kajuha, katerega 80-letnico smrtni obeležujemo ravno danes. Predvsem smo želeli nagovoriti mlajše generacije in jih opomniti, da je potrebno verjeti v ideale, se zanje boriti, kajti takšen je bil naš Kajuh. Njegove napredne ideje so bile izražene skozi njegove brezčasne pesmi, ki tudi sedaj kot nekdaj bodrijo ljudi, bodrijo našo skupnost. Njegov pomen in veličino je prepoznala tudi vlada Republike Slovenije in preteklo leto razglasilo za Kajuhovo leto. Mnogi med nami smo se udeležili slavnostne akademije Samo en cvet, ki je bila v Cankarjevem domu 21. februarja lani, in vsi smo bili resnično ponosni, da smo Šoštančani, sam takrat v vlogi župana še posebej. Med scenami našega hrama demokracije, kulture je njegova poezija zvenela še posebej mogočno, spomin na njegov zavedni duh pa je napolnil srca slehernih izmed vseh, ki smo bili takrat prisotni. Veseli smo bili izjemnega odziva cele Slovenije, pa smo takrat navezali tudi stike od Prekmurja do obale. Rezultat teh novih povezav in poznanstev je tudi današnji večer in sodelovanje s Slovenskim ljudskim gledališčem Celje. Pred malo več kot enim letom, decembra 2022, je bil eden prvih dogodkov, ki sem se jih udeležil kot župan občine Šoštanj. To je bila osrednja slovesnost v počastitev 100. obletnice rojstva Karla Destovnika Kajuha. Takrat je bila tukaj osrednja govornica spoštovana ministrica za kulturo dr. Asta Vrečko. Sem zelo vesel, da se radi vračate v naš lep Šoštanj. Prav tako pa sem vesel vseh tukaj danes zbranih. Vsem želim en lep in prijeten večer v nadaljevanju. Hvala lepa. Hvala lepa našemu županu za spoštljive pozdravne besede. V veliko veselje nam je vsem, da je osrednja govornica na tem dogodku, pripravljenem v sodelovanju, kot je že župan povedal, z Slovenskim ljudskim gledališčem Celje, občino Šoštanj in Zavodom za kulturo, ministrica za kulturo Republike Slovenije, dr. Asta Vrečko. Spoštovana, vabljeni na oder. Želela sem par besed, ki so ostale v spominu leta 2022 tukaj, decembra, ko ste prisostvovali. Ko smo praznovali 100 let rojstva Karla Destovnika Kajuha, ste bili tukaj z nami. V svojem govoru ste prav v tej dvorani razglasili leto 2023 za Kajuhovo leto na državnem nivoju. Med besedami namenjenim izbranim ste izrazili spoštovanje do pesnika Kajuha, pesnika vseh generacij. Njegova beseda pa pravite, da je še vedno svetov kaži pot človeških vrednot, kot sta domoljubje in občutek za krivice zatiranih ljudi. Hvala vam za te besede takrat in prepričana sem, da boste tudi danes izbrali v svojem besednjaku
prave besede za našega rojaka. Hvala. Hvala. Prav lep pozdrav vsem. Ja, Šoštanj je eno izmed tistih občin, ki resnično z globokim spoštovanjem, zaupanjem in vero tako v preteklost kot prihodnost skrbi za svojo kulturno dediščino. In tudi zato seveda tudi sedaj v funkciji ministrice z veseljem obiščem občino in vse okoliške kraje. Karl Destovnih Kajuh je tukaj upisan v genetiko vsakega posameznika, vseh prebivalcev in prebivalk, z njim se raste, razmišlja, reflektira, izoblikuje poglede na svet in seveda nekako osmišlja tudi našo lastno pozicijo v svetu. Zdaj jaz na tem mestu seveda bom prepustila predstavi in sem izjemno vesela za pobudo direktorja Mihe Goloba iz Slovenskega ljudskega gledališča v Celju, da se ta dogodek zgodi prav danes in prav tukaj. Ko smo lani razglasili na pobudo občine Šoštanj Kajuhovo leto in potem tudi skupaj in sodelovali, izpeljali, podpirali vse številne dogodke po celi Sloveniji v čast pesniku Kajuhu in seveda tudi njegovim drugim kolegom iz kulturniške divizije, je pravzaprav si pa morda vendarle nismo mogli misliti, kako te besede danes odzvanjajo in kaj nam pravzaprav pravijo. Na žalost trenutno živimo v svetu dveh vojn, grdih vojn. Vsaka vojna je kruta, zlasti za najmlajše. In danes se mi zdi, ko sem ravno razmišljala spet o tem, kaj nam pesnik sporoča, ko sem tudi brala spremno besedo iz gledališča ob tej predstavi, kaj je vloga umetnika sredi vojne vihre, da samo kot vsak drug vzame za orožje, poprime, se bori za ideale, za prav, za pravično družbo, zase, za svojo družino, za prihodnost, za zanamce, ali nam je poroča nekaj več. Kaj je pravzaprav tisto, kar žene, umetnike, kulturnike, da v sredi takšnih grozovitih okoliščin ne primejo zgolj za orožje, ampak tudi za pero, ali se izražajo svojim telesom. In tako je, da pred lani smo tukaj imeli borca, ki nam je tudi sam povedal svojo zgodbo in so še med nami. In krasno je, da ima naša generacija še vedno priložnost prisluhniti njihovi besedi in modri misli, ampak na neki točki seveda tega ne bo več. In zato je pomembno, da imamo tudi dogodke, kot je ta, da nas na to spomnijo, da razmišljamo, da to osmislimo vsak dan in pustimo nek pogled za nazaj, ki gleda pravzaprav naprej. In hkrati pa se zelo veselim predstave, zdi se mi tudi zelo pomembno, da govori o tej dediščini, o teh mislih in o generaciji, katero je radikalno življenje spremenila ali jih trajno prekinila, in tako tudi izoblikovala neko obdobje in potem pogled na svet, govori mlada generacija. In režiserka te predstave, Živa Bizovičar, je pravzaprav morda nekaj let komaj starejša od takrat, kot je bil Kajuh. In to je zelo pomembno. Kaj nam danes po 80 let, po njegovi smrti in njegovi misli govorijo mladi? Kako to razumejo? Kaj bomo mi pravzaprav moramo slišiti od njih. In to smo imeli tudi na slavnostni obletnici ob njegovih pesmi in čudoviti interpretacije, ki je bila tukaj in videospotu, ki ste ga naredili, je pravzaprav to, kaj je tisto, kar mi moramo danes slišati, ali nosilci političnih funkcij, ali posamezniki v družbi in kot skupnost, kaj nam mladi govorijo. In včasih je res pomembno, da se ostavimo in slišimo umetnike,
kaj nam povejo tudi v najbolj grozljivih časih, ker znajo videti preko nekih aktualnih političnih zamir, preprek in videti globje, videti dlje. Predvsem pa je ključno razumevanje, da je nujen dialog in za dialog sta potrebna dva. Na eni strani je treba spregovoriti o stvareh, a na drugi strani jih je treba tudi slišati in poslušati. In tudi to je sporočilo Karla Destovnika Kajuha. Tako da res hvala vam vsem, da ste tukaj. Jaz si želim in verjamem, da bo to predstava nas vse navdihnila in nam predvsem dala misliti tudi za danes in za naprej. Za to, da bomo vsi skupaj se borili v imenu Kajuha in njegovih soborcev in soborg za boljši svet, za svet miru. Hvala lepa. Ja, tudi tale aplavz ni bil namenjen meni, ampak sem vseeno z veseljem prisluhnila in se zahvaljujem dr. Asti Vrečko za res navdihujoč govor. Kot rečeno, zahvaljujem se tudi Mihi za njegovo pobudo, da je bil vztrajen in celotni ekipi, s katero smo zdaj sodelovali v pripravah na tale dogodek, skupaj lahko naredimo marsikaj lepega. Takole, po predstavi, ki nas bo gotovo napolnila in navdihnila z številnimi vtisi, vabljeni na izmenjavo leteh še v avli našega lepega kulturnega doma. Sem pa želim v imenu organizatorjev, kot rečeno, gledališča iz Celja, občine Šoštanj in Zavoda za kulturo, obilo umetniških, navdihujočih občutkov, ob spremljanju predstave Juriš.